Pa ništa, možda Peđa kažeš kakva je sada dinamika, što se dogodilo, imamo neke pomake naprijed, ljudi su optimistični, više zadovoljni, više ima nade. Da smo presretni, nismo. Naime, i ta isti gospodin Veselko nas je držao ovdje 6 dana i sada svaka njegova kontra priča ne može da nas još uvijek ubijedi da bi mi tek tako odlučili, ok, idemo raditi, vjerujemo, nešto ćete postići. Tako smo mu danas jasno dali do znanja da će ovi ljudi ostati ovdje, apsolutno do kraja, do onog momenta, do onog dana dok se ne potpiše to sa Lukom, ovjeri njihovim pečatom i gospodinom doktorom Veselkom, njegovim potpisom. Kako je zdaj uplivalo to da je prišel Veselko pred delavce? Kaj vam to pomeni po 5 dneh, 6 dneh ignoriranja, ko ste bili prepuščeni sami sebe, brez WC-ev, brez vode, popolnoma ste bili odvisni pravzaprav od dobrodelnosti drugih ljudi in Luka vam do zdaj ni pomagala, vas niti ni priznala, čeprav ste ogromno naredili za to Luko? Takole, najprej bi spomnil, da smo danes končno dobili WC, tako da več nismo tu pač tako. Sindikat je zmeraj pritiskal, naj se odzve, kajti tu smo ponudili kot sindikat, kot nekakšna organizacija legitimna, da vzpostavimo čim prej dialog, tako da ni on bil lih uno, tudi verjetno tudi on čuti v sebi, da je zdaj čas, ker če ne, je to že pravi kolaps tukaj. Zato je pač sklenu verjetno, da bo prišel tu k nam. Seveda kot sindikat to pozdravljam. To je dobro, to je za vse nas dobro, da je se začelo pogovarjati o tem. S časom verjetno bo prišla pogovori pridela do ene stopnje pogajanj in potem se zaključuje oziroma gre k rešitvi. Ti delavci so danes pokazali nezaup tudi njemu, tako smo mu tudi sporočili, tako da ne misli, da bomo kar tako odstopili od svojih zatev. Kaj pa, če gremo mogoče malo na zdaj temnejšo plat, to so pa ti pritiski na delavce. Včeraj smo dobili neke dokumente, da so nekatere delavce začeli odpuščati. Kaj je s tem? In seveda boste vi zahtevali od uprave, ki zdaj medijira, da se poskrbi, da ni noben delavec odpuščen zaradi svoje legitimne akcije. Zdaj tudi predsednik republike priznava seveda, da gre za velik problem, da gre za popolnoma nepravično nedopustno stvar. Ja, ob te priložnosti bi se predsedniku Turku res zahvalil v imenu sindikata, v svojo osebnem imenu, vseh teh ljudi, ki so danes hvaležni vsaki podpori, ne glede kdo je. Prva stvar, druga stvar, delavci itak ne želijo se vrniti nazaj k tistim zmajem, ne, da povem tako, kajti oni so zdaj pustili malo večje zobe in verjetno jim ne bojo bili ravnodušni. Ne. Z tretje strani imamo še eno stvar tu, a to je, da bomo na pogajanji iskali čisto vse, da vrnejo nazaj, glede odpovedi, glede prepoveda vstopa v Luko in vseh teh kazni, ki so jih fanti doživeli, to se bo morali izničiti. Če bo kdo rabo koga kaznovati, bomo kaznovali mi, tiste, ki so nam to povzročili.